razmišljaš, da bi se prijavil na Študent Plus? Absolutno da ja. Zakaj? Zato, ker je to super dogodek, noro se zabavaš. Družba je zakon, vzdušje je zakon. Na tem programu se imamo zelo fajn. Super dogodek, ki ti pomaga izstopati iz množice in pomaga, da si opažen. Je dobra odskočna deska. Študent dobi globok pogled v delo naših oddelkov. Všeč mi je, ker smo spoznali ozadje delovanja. Nove izkušnje. Številne možnosti v mednarodnem okolju. Odlična priložnost za prihodnost. Ogromne dobre volje, lepe energije. Študent Plus je oseba, ki je zelo proaktivna. Se ima fajn na delovnem mestu. Ena odprta oseba, angažirana na vseh področjih. Kreativen, iznajdljiv, radoveden. Zelo dinamičen. Oseba mora biti ambiciozna, biti sposoben razmišljati izven okvirjev, sodelovati v skupini. Pripravljen sprejemati nove izzive, stopati iz tone obdobja in znati motivirati ljudi okoli sebe. Predvsem pa, ki ima ideje, ki je sposoben razmišljati. In res živi Lidlove vrednote. Če pa želiš karierno zrasti, se pa prijavi tudi. Prijavi se!